Will be combi bus for down, I think. We go with auto down. It's too windy and smo prav v bazi. Prav v bazi oblaka. Prakticirani to ni problem. Ja, za mene, ki sem tam mlad padalc. Ja, ima za mene tudi, ki nisem mu še smrk nikoli. Še zagledajte težko. Sem pripravljen kar za nazaj jeti se s kombijem. Ma dobri ste, če hreste s padalom. Ja, da. Ja, ja, vse stvari se da naštudirati. Sveda, sveda. Samo volja manjka, ne, marsi komu. Riči, riči gre, nič ne gre. Riči je štartal v šesa. Jaz bom šel kar z vami dol. Lahko rem še zmeri na kolo.
Ajte lahko. Ne, to ni prijetno, če te dobijo zdravko, a?